sicer je bilo presenečenje, do 1 minute pred za roko, ker 1 minuto pred za roko in pa Filip srčni utrip 250 po moje. A dej Filip greva, pejt. Je bilo pa pelo? Jest! Desna je gas, srednja je bremza. Butl. En hiter confession mava za narest. Včeraj je bil team building, super je bilo, malo smo sicer podaljšali. Do pol peti zjutraj. Došli smo v topa. Ne vem, pač mislim, nisem čisto rejel, tako luž. Ba dej nehi, no. To sebe vohaš. In Nastja se je odločila, da bo vozila. In da ga pelem v naše konce, v Linske. Za poroko note, lepe stvari so vedno sredne česar ponavadi. Au, Nastja, no kako spet voziš? Da pa vam vseeno pokaževa, kje sva, bomo naredili en prelet z dronom. Si nijama drona? Vem, sam mogel sem to pokazati. Dej, a si lahko ti turistični vodič pa nam tle malo okrog pokažeš? Okej. Ringlo je vune take rdeče okrogle. Kam greva, Nastja? Kao, bolj neč, kam greva. Vau, Filip, kako lepo. Kaj piše? Nastja in Filip, pravka sta na Levandri Hilo pričela bajno zaročno pravljico. Pridi. Kaj so nam naredili? Vau, čokolada, Filip, čokolada. Jaz sem celo sama pojet. Jaz sem me zdaj škoda pojest malo. No, dej Nastji ne laš, no pojest. Jaz mi res mi nija. Babike! Bebe! Kipa se skrivajo tudi zadnji. Udzemo. Oh my god! Babi! Kak cool! Bebe! Profesionalec na delu. Kak si umazen! Kak si umazen! Mami, te je posrala, mali, ha? Mami, te je posrala. Tip je magnet za živali. Tole je Donald. Donald, to je njegova žena. In to je Melania. E, imam jaz kosmat hrbet. Hrana. Jaz si bom vzela vsega pomalem. Zdaj pa najboljši del. Gremo pogledat. Wow. Ovo, tako je fajn toplo, potlej. Tudi džakuzi. Kako si ti, Nastja? Gre spati? Ja. Dobro jutro. Jaz sem že urejena, Filip, čakam te. No, zakaj? Ja, da gremo na nove podvige, Filip. No dej, lačna si spet, priznaj. Ne sem, da je dobra hrana, ampak tle je res lepo. Mir, tišina. Po? Kaj bo tole? Ja, pa kaj se španaš ti tukaj, no? Beseda španat, pa te razne velenjske besede. Jaz mislim, da bi bilo fajn, da bi vsakič eno razložila. Španat ti pomeni važiti se. Ti si tak španator, naprimer. Zdaj pa poveva o zaroki. Mislim, ne vem, zakaj si lagala. Res, intervju za zvezde si rekla, da sva bila sama. Nisva bila sama. A ja, ja no, kuška moja sta bila zraven, boj pa lun. Ja, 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 poročni priči, Kaj bosta povedala o najni zaroki? Fajn je bilo, ne? Je pa bilo fajn. Pa ti bot, no? Pa dej, dej, Ne, to se ti zahvalo, ko si se zaročil, to ti je dal ljubčka. No, dej, povejte zdaj. Okej, zaroka. Ja, kuška sta bila zraven. Da vse skupaj se je pa zgodilo zelo romantično. In sicer je bilo presenečenje do 1 minute pred zaroko, ker 1 minuto pred zaroko in pa Filip srčni utrip 250 po moje. In sem vedela, se bo nekaj zgodilo, ker še nikoli življa nima 250 srčnega utripa. Prsten. Prsten, ja, dej pokaž prsten. Ampak je različen iz različnih strani. Je modr. Z druge strani pa tak, tega lahko kombiniram z različnimi nohti. Ko sem bila na Kubi, sem bila pol leta nazaj in si zapolnila in sem bila točno tak prsten, ko sem si ga želela. Ampak, jaz sem od doma vzel dva njena prstena in sta bila 17,5 colska je ona zmerila. Pa to ni col. No, pa ne, 17,5 sta bila, ampak ona nosi koliko? 17 in je bil prevelik. In potem smo dejansko mogli vrniti prsten, počakati na nov prsten. Tok na hitro o najni zaroki in sva še vedno srečno. Zaročena. Ne še poročena, še ne.